Tako jaz na tej strani, vi pa prosim. Dobro. Ministrica lahko bi Boste kaj vprašali ali kar povem? Ali kako? Ja. Torej, veseli smo, da se je vlada danes oglasila v Splošni bolnišnici Brežice. Pokazali smo vse naše pridobitve, predvsem pa smo se pogovorili o naših investicijah, naložbah, ki jih skupaj z Ministrstvom za zdravje in Uradom za investicije načrtujemo že nekje zadnje 3 leta. Vesela sem, da je danes investicija izgradnje objekta F uvrščena v načrt razvojnih programov države, kar pomeni, da po našem terminskem planu nadaljujemo z izvedbo javnega naročila za izbor izvajalca gradbeno-obrtniških del v mesecu aprilu in, če bo vse po sreči, podpisom pogodbe z izbranim izvajalcem nekje v mesecu juniju. Ogledali smo si tudi naložbo države v pridobitev dragih medicinskih naprav. V objektu sta že nameščena tako nov CT aparat, kakor tudi nova naprava za magnetno resonanco. Predaja namenu je predvidena v roku 14 dni, se pravi v začetku meseca marca. Pomembna pridobitev za bolnišnico in za Posavje, kajti od marca dalje bodo lahko Posavci diagnostiko magnetne resonance opravili tu, v domačem okolju, in to z napotnico, se pravi, za storitev, ki bo sicer plačana potem iz Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Skupna vrednost naložb države je 20 milijonov evrov. To je ena od večjih naložb v zadnjih 15 letih. Če se spomnimo, zadnja pomembna naložba v našo bolnišnico je bila izgradnja urgentnega centra v letu 2012. Javni zdravstveni sistem in zdravje na splošno sta prva prioriteta te vlade, cel mandat, in bodo ostali prva prioriteta tudi v naslednjem mandatu. Danes je vlada potrdila sredstva za izgradnjo novega objekta v Brežicah in sem zelo zadovoljen, ko vidim, da so te naložbe ne samo potrebne, ampak da so te naložbe tudi odlično vodene. Zato bi se rad zahvalil vodstvu Splošne bolnišnice Brežice, zato da vse investicije peljejo zares kot dober gospodar. Predvsem pa bi se jim rad zahvalil in potem najbolj se vidi, da je vodstvo res dobro za izjemno vzdušje, ki sem danes bil priča med zaposlenimi. Na vodstvu je, da organizira delo tako in da ustvari pogoje, medosebne, da zaposleni radi prihajajo v svojo službo. To je najboljši garant tudi za ohranitev delovnih mest, za ohranitev programov in za ohranitev samostojne brežiške bolnišnice. In jaz sem res zadovoljen, da so prav zaposleni tisti tukaj, ki vodijo, poganjajo razvoj, ne samo tisti, ki je viden navzven, ampak tudi tisti, ki se kaže v odnosu do pacientov. Tako da, hvala vsem. Mi se bomo pa še naprej trudili, da bomo Posavju kot strateški pokrajini, regiji v Sloveniji nudili podporo. Posavje je strateško ne samo zaradi energetike, tudi zaradi bližine meje in pa zaradi naših obrambnih sposobnosti. Vse to bomo povezali v celoto in prav v bolnišnici Brežice se to kaže kot skupne investicije v razvoj novih kapacitet. Jaz verjamem, da bo tega v prihodnjih letih samo še več in da bodo Brežice v resnici na nek način ena lepa točka, tudi vzor, če želite, za marsikatere druge regijske bolnice po Sloveniji. Jaz bi prosila vprašanje na temo zdravstva. Predsednik vlade bo potem obiskal še jedrsko elektrarno, tako da lahko tam še potem bo imel izjavo to drugo vprašanje. Jaz imam vprašanje za obenih na temo JEK2, če lahko. Bomo pol. Še kaj za predsednika? Ne? Hvala. Hvala lepa. Ministrica pa minister. Najlepša hvala. Tudi vam. Ja, vse sreče naprej. Hvala. Hvala, Anica. Uspešno naprej. Hvala lepa. Pa ministra nastopa. Smo, rečemo, kaj ne rečemo. Kar izvolite.
Prijazen dober dan, dobrodošli. Obdobje 2022-2026 gre v slovensko zgodovino kot obdobje, v katerem je bilo za varnost, obrambo in odpornost te države v 35-letni zgodovini narejenega brez dvoma največ. Del varnosti je tudi to, kar delamo danes, ključne strateške lege ob pomembnem koridorju Ljubljana-Zagreb, južna meja, letališče, nuklearna elektrarna rabijo tudi ustrezne zdravstvene kapacitete. Današnji sestanek v bolnici je bil izjemen. Človek tu začuti, da v manjši bolnici, butični bolnici delajo ljudje z izjemno velikim človeškim srcem. To ni predvolilni projekt, da podpišeš tak dogovor. NRP, kot je bil sprejet danes na vladi, je predhodno treba opraviti leto pa pol do 2 dela. Veselim se investicije, vrednost bo okrog 18 milijonov evrov, 35 do 40 postelj in pa seveda varnost je zagotovo tudi zdravje. Ja, v bistvu podatke smo že vse slišali, ampak jaz sem še hvala enkrat vodstvu in zaposlenim, da so nam danes razkazali splošno bolnišnico Brežice. Od mojega prejšnjega obiska je viden že tudi napredek pri montaži drage medicinske opreme, se pravi magneta, CT-ja. Jaz sem vesela, da te investicije grejo dobro naprej v skladu s planom in tudi, da bojo kmalu predane namenu. Tudi seveda sem vesela za uvrstitev objekta F v NRP, v načrt razvojnih programov danes na vladi, tako da upam, da bomo tudi to speljali tako, kot je potrebno. Tako da sem vesela realizacije, ko ima bolnišnica Brežice za pacienta, vesela sem, da ima dober finančni rezultat in želim seveda zaposlenim, vodstvu uspešno delo še naprej. Lahko vprašanje za ministrico, dober dan, Enisa Prizani, Televizija Slovenija. Kako odgovarjate na te komentarje oziroma strahove regije, da bojo zdravstvene storitve Posavcev okrnjene zaradi tega, ker je Splošna bolnišnica Brežice umeščena v večjo zdravstveno regijo Novo mesto? Odgovarjam, da so strahovi neupravičeni, da to ni bil nikakor namen regije. Namen regije je povezovanje, boljše povezovanje, sodelovanje, tako na kadrovskem kot tudi na strokovnem področju. Slovenija je itak že sama po sebi mala in smo vsi povezani in sodelujemo. Večja regija pa seveda boljše poveže in poveča kapacitete, kot tudi zagotovi lahko boljšo, bolj kakovostno, še bolj strokovno obravnavo pacientov, ker je večja gravitacija pacientov na en program. Regije zagotovo ne bodo spreminjale nič kaj obsega programov, pač pa bojo samo omogočale bolj kakovostno izvedbo programov v bolnišnicah. Bolnišnice že sedaj med sabo dogovarjajo, izmenjujejo kadre, znanje, tako da to bo zdaj samo še olajšano z uvedbo zdravstvenih regij. Hvala. Časovnica prizidka, se pravi, to sem pa že povedala. Začetek letos, pa izgradnja. Torej, pričetek izgradnje julija 2026, zaključek gradnje avgust leta 2028. In kaj to vam pomeni? Ja, to nam pomeni, da bodo dela potekala tako, kot je predvideno. Torej, vam bodo pomenili kaj? Ja, novi prostori bodo doprinesli bolnišnici povsem nov bivanjski standard bivanja, ki je nekako predviden v današnjih zdravstvenih smernicah. Gre za dvoposteljne sobe z lastnimi sanitarijami.
kar pomeni prehod iz obstoječega stanja, kjer imamo večposteljne, 4 do 8 posteljne sobe in sanitarne bloke na 25 postelj. Iz vidika izolacij, ki so potrebne vse pogosteje zaradi prenosljivih bolezni, je ta investicija nujna. Hvala. Pa še za ministrico enkrat se opravičujem, samo eno vprašanje še. V regiji pričakujemo tudi v Sevnici satelitski urgentni center. Mogoče kaj več o tej investiciji? Se pravi, satelitski urgentni center, to je SUC2, v Sevnici se pač trenutno pripravlja projektna dokumentacija. Mislim, da bo dokaj kmalu vložena, vrednost je, tako kot je pri SUC-ih 2, 1,5 milijona evrov in upam, da se bo gradnja začela čim prej. Ne bo?